Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer, lepo pozdravljeni pri spremljanju oddaje Vi sprašujete, župan odgovarja. V občini Slovenske Konjice bodo kmalu praznovali občinski praznik, zato smo ob tej priložnosti v nas studio povabili župana občine Slovenske Konjice, gospod Darko Ratajc, dober večer in dobrodošli. Dober večer tudi vam in vsem gledalcem. Gospod Ratajc, kot smo rekli, v občini Slovenske Konjice praznujete občinski praznik, tudi letos ga boste obeležili z osrednjo slovesnostjo, ob tem pa se obetajo tudi številni drugi dogodki, ki so se nekateri v sklopu konjiških dni že zvrstili, nekateri pa prihajajo v prihodnjih dneh. Ja, res je, mi imamo v petek slavnostno sejo občinskega sveta, kjer bomo podelili tudi priznanje nagrade občine za letošnje leto. Imamo odlične nagrajence, imenovali bomo tudi častnega občana Jureta Zdovca. Seveda sedaj pa potekajo prireditve, takšne ali drugačne, veliko jih je. Za vse generacije, za mlade, starejše. In jaz sem seveda zadovoljen, torej naša društva in pa tudi splošna knjižnica se je pri tem močno angažirala in veselimo se te dogodke še do konca tedna. Ti dogodki privabijo kar številne obiskovalce, ne? Predvsem Konjičane, prihajajo pa tudi ljudje iz drugih občin. Ja, torej, nedelje je bil koncert Klape v Žički kartuzije, Klapa Šupit, torej bilo je veliko ljudi tudi v drugod. Drugače pa seveda mi se trudimo, da v glavnem to organiziramo za domače ljudi, za Konjičane in Konjičanke. Seveda smo pa veseli, če pridi tudi do iz drugih krajev. V nadaljevanju najinega pogovora bova seveda nekaj rekla tudi o naložbah, projektih, investicijah, ki jih peljete v vaši občini. Nekatere so že zaključene, nekatere še v teku, nekatere pa pravzaprav pripravljate. Če začneva morda z eno večjih, to je zagotovo obnova osnovne šole pod goro, kako potekajo dela? To je zelo zahteven projekt. Torej, mi smo bili takrat v dilemi, ali gremo v obnovo. Nagibali smo se temu, da bi dejansko ta stari del šole porušili in zgradili nov prizidek, vendar tega soglasja nismo dobili. Tako da sedaj poteka obnova. Vrednost investicije je 3,5 milijona evrov. 1 milijon evrov smo dobili iz ministrstva, ostalo proračun. In dela potekajo po planu, torej nekje konec maja naslednje leto bo ta obnova končana. V bistvu objekt je bil potreben sanacije, bila je vlaga, bila je tudi statično že nekako nestabilna. Pridobili bomo približno 300 kvadratnih metrov novih površin, ostalo pa bo dejansko vse novo, ostal bo samo skelet zunanji, ker ravno zaradi tega ga tudi nismo smeli, bom rekel, porušiti. Torej, to je en največjih projektov. Smo pa na področju šolstva tudi v preteklem letu naredili dve stvari, dve obnove, dve lokalnih šol, torej podružnični šol, v Tepanju in pa na Svetem Jerneju. Tako da v šolstvu, ko bomo to naredili, bomo praktično stvari zaključili. Imamo še eno nalogo, torej v Žiča bi radi pristopili k obnovi šole, ki je tudi potrebna, ampak o tem se mu letos pogovarjali, potem pa videli, kako naprej. Dajete v občini kar velik poudarek tudi, ali pa pomen tudi tem manjšim podružničnim osnovnim šolam, ki so pravzaprav v vaških središčih in na ta način skušate ohranjati tudi življenje teh območij. Seveda, torej ne samo šole, tudi vrtci v teh okoljih so pomembni, torej mi se trudimo, da to ohranjamo, da to vzdržujemo. Recimo Špitaličo, vsako leto imamo kar precej težav, da zagotovimo primerno število otrok, da obiskujejo to podružnično šolo. Ampak zavedamo se tega, da če hočemo življenje v teh okoljih ohraniti, mora šola in vrtec delovati. Torej vse bomo naredili, da bo temu tako. Seveda je pa to tudi odgovornost lokalnega okolja, tudi staršev, da otroke napotujejo v vrtce in potem tudi vpisujejo v to šolo.
Še eno veliko naložbo ste zaključili pred kratkim, gre za gradnjo sekundarne kanalizacije, projekt, ki je pravzaprav sofinanciran tudi iz evropskih sredstev in prinaša dodatne nove priklope, nove možnosti priklopov na kanalizacijsko mrežje. Ja, mi smo zgradili 15 km sekundarne kanalizacije, torej območje občine oziroma Konic in pa širše. Tu bo priklopljenih približno 700 ljudi. S tem bomo zagotovili to zakonsko določeno zahtevo po priklopljenosti. Ne. Delamo pa tudi projekte za ostale aglomeracije, torej za Žiče, Draža vas in Loče. Torej pripravljamo projekte in verjamem, da bomo lahko v tem mandatu vsaj eno to aglomeracijo tudi uredili tako, da bo urejena, torej da bo sekundarna kanalizacija narejena in tudi manjša čistilna naprava primerna tem okoljem. Ne. Torej skrb za okolje je pomembna, poleg tega smo eni redkih občin, ki smo pristopili skupaj z Rečami in z Vitanjem k sanaciji starega odlagališča Graščak. Torej nekje tretjino smo že naredili, ostalo bomo do tega mandata zaključili. Torej s tem, s to sanacijo nekako zagotavljamo, torej, da izcedne vode se ne izcedijo v podtalnico in to je odgovorno od nas, da to naredimo. Verjetno tu za nadaljevanje teh projektov pričakujete tudi kakšna evropska sredstva? Torej za sekundarno kanalizacijo zagotovo, torej to je tudi obljubljeno, torej ta nova perspektiva to predvideva. Za sanacijo odlagališča pa ne, to bomo pa za sredstvi proračuna naredili vse tri občine. Problem pri evropskih sredstvih so bile v preteklem obdobju predvsem manjše aglomeracije, ne, ki niso zadostile števila populacijskih enot. Tako, torej to so bile tiste izpod 2000, ne. Sedaj je to nekako spremenjeno, torej tudi ta okolja moramo na nek način urediti, torej ni dostojno, da naše odlake se spuščamo v reke in to pač je. Torej investicija, ki sedaj izvajamo v občini, bo približno 1,8 milijona evra. 800 tisoč evrov bomo dobili iz teh kohezijskih sredstev, ostalo pa proračun. Sicer pa ste aktivni v vaši občini tudi na področju stanovanjske gradnje. Prav pred kratkim ste dobili 11 novih stanovanj v spodnjih prelogah, ne? Gre za naložbo v ta neprofitna stanovanja, ne? Ja, to sta financirala torej stanovanjsko podjetje Konice in pa republiški sklad, ne? Mi smo dali zemljišče in komunalno ureditev. 11 stanovanj, z njimi razpolaga občina in jih tudi potem razporeja naprej. Mi imamo v občini približno 170 neprofitnih stanovanj, torej potrebe so pa seveda vedno večje. Pravkar tudi obnavljamo tri Loča, torej v starem zdravstvenem domu. Imamo pa tudi načrte še za naprej, torej pred kratkim je bil pri meni minister Maljevec, ker smo se o tem pogovarjali, torej verjetno bodo sredstva za to na republiškem nivoju zagotovljena. Vendar, veste, ni problem samo nova gradnja. Večji problem so vzdrževanje in obnavljanje tega obstoječega fonda, ki je že star in zahteva veliko, veliko denarja. Torej, mi skoraj dvakrat več denarja vložimo v ta stanovanja na leto, ko dobimo najemnin iz tega. Imamo ta stanovanja tudi v mestnem jedru, ki so zahtevno, ki so obnove zelo zahtevne in drage, ampak dobro, po nekem razumnem scenariju pač to peljemo naprej. Je pa pri nas relativno kratka doba, da dobijo stanovanja, ne, da se stanovanja tistim, ki so do tega upravičeni, dodelijo. Trenutno imamo še približno, mislim, da iz zadnjega razpisa nekje 20-15, ki čakajo na stanovanja in verjamem, da bojo okoli leta ali pa dveh to na nek način tudi lahko to rešeno. Ne. Ta stanovanja v spodnjih prilogah niso edini projekt na področju stanovanjske gradnje. Ne? Kmalu naj bi nov neprofitni blok zrastel tudi v Ločah.
Ja, sedaj dokumentacijo pripravljamo, ne, torej, ja, pomoč bi bo to, torej tudi delo, če bi naredili en blok z neprofitnimi stanovanji. Drugače pa stanovanjska gradnja občine je izjemno intenzivna, govorim tudi o profitni oziroma o tržni gradni stanovanj. Sedaj se v Tepanju gradi 5 blokov, oziroma zdaj prvi od 5, ne. In Konjice so kot takšno zelo zanimivo, ne, za bivanje, tudi od drugod prihajajo, iz razloga, ker imamo dobro lokacijo, smo blizu za avtoceste, imamo dobro okolje, smo dokaj tudi urejeni, ne, in ja, je interes in stanovanja se prodajajo in gradijo. Mi smo veseli vsakega, ko pride na novo. Ta stanovanja v Tepanju gradi konjiško stanovanjsko podjetje, ne? In bodo tudi profitna. Ja, bodo profitna, bodo pa tudi se pogovarjam, da bi del namenili za, mogoče za mlade družine, za neko, nekimi nižjimi najemnimi pogoji. Drugač pa imamo v predlogu sprememb OPN-ja za občino kar nekaj zemljič, ki bi jih lahko namenili za mlade družine, tudi za starejše, ne, v Tepanju, tudi v Konjica. Jaz upam, da bo do tega prišlo, ampak seveda to so procesi, ki dolgo trajajo, torej take stvari ne moreš na hitro rešiti. Ni problem samo denar, ampak problem je to prostorsko umestiti in tako dalje, ne. Prej ste že omenili, ne, da vas je obiskal tudi minister za solidarno prihodnost, Simon Maljevac. Pod okrilje tega ministrstva, ne, sodi tudi ta stanovanjska gradnja. O čem sta govorila, kaj ste mu vi zaupali in pa kakšne morda obljube je dal on? Ja, dobro, sej, lejte, minister ne more obljubljati, pač on nekako zbira informacije. Torej, bil z našim pristopom, kako se tega lotevamo, zadovoljen, ne. Predvsem sem pomenil to, da mi imamo stari fond stanovanj, ki jih je treba na nek način obnavljati in del denarja bi morala država namenjati tudi za te namene, ne, ker občina tega ne zmoremo, ne, same. In dejansko je marsikje tako, da ljudje živijo v neprimernih stanovanjih. In mi smo pa dolžni vsaj, bom rekel, neke dostojne, normalne pogoje ljudem zagotoviti. Mi se trudimo maksimalno, kaj to je, kar je možno, ampak moram reči, da bi morala država to prisluhniti in ravno za te namene. Ker če govorimo o mestnih jedrih, kjer je tudi veliko takih stanovanj, če hočemo urejati, če hočemo karkoli narediti, je treba to investirati. Imamo tudi objekte, kjer imamo stanovanja noter, pa bi bili mogoče nameni lahko drugačni, ne, za druge, bom rekel, koristne stvari, ki jih občino rabimo. Ampak ljudi moraš nekam priseliti, moraš zagotoviti nadomestne prostore, tega pa marsikdaj ni, te sredstva pa marsikdaj ni. Na Starem trgu, kjer ste lani porušili dotrajane objekte, ste zdaj prenovili tudi stavbo na naslovu Stari trg 2 in tako poskrbeli za urejenost tega okolja ali pa območja, kjer ste po porušitvi objekta uredili tudi manjši park, ne, in postavili to skulpturo konja. To mora biti malo kritičen do mojih predhodnikov, torej v Konjicah v mestu se v 20 letih nekaj veliko zgodilo. Razen ureditve starega mestnega jedra. Smo pa imeli objekte, ki so propadali in tudi sedaj seveda z nekimi olepševalnimi zadevami več ne gre. Potreba je stvari reševati radikalno. Mi smo porušili dva objekta, kupili smo staro pekarno in vzadi predvideli, bom rekel, neko ureditev po objekti Lirika, ne. Torej, ja, Konjice so bile potrebne nekih radikalnih rešitev, jaz verjamem, da bomo to sedaj lepo realizirali, tako kot je potrebno. Mestno jedro treba razširiti. Končni cilj pa je, da mi čez kakih 2 leti, da bi mestno jedro zaprli za promet. To sem jaz tudi napisal v mojem programu, ker drugače se center mesta ne more oživiti, torej treba ga nameniti pešcom, kolesarjem. Ko tak, ta režim prometni sedaj pa nima smisla.
S tem so verjetno povezana tudi parkirna mesta. Kako boste reševali tu? Lejte, v samem mestu, na centru mesta je 25 parkirnih mest. Torej, to smo že sedaj nadomestili v okolici. Sedaj vzadi za staro pekarno jih je planiranih 30. Sedaj urejamo cesto oziroma ta prostor pri tržnici, kjer bo dodatnih 18 parkirnih mest. Ampak gledajte, parkirnih mest ne bo nikoli dovolj. Torej, tudi če bomo mi dali 1000 parkirnih mest, bo vedno premalo. Torej, mi, ki živimo v mestu, se bomo mogli navaditi, da bomo šli kaj peš, ali pa da se bomo vozili malo s kolesi. Zato smo tudi naredili strategijo ureditve, torej za kolesarje, da bomo mesto naredili bolj varno za kolesarje. Imamo že to narejeno, letošnje leto že začnemo to realizirati. Parkirnih mest, veste, pa bo vedno premalo. Zdaj, ko ste omenili kolesarje, kar se tiče te kolesarske infrastrukture, ste v občini pravzaprav že kar nekaj naredili, ne? Kaj je trenutno aktualno? Ja, dobro, mi imamo zdaj kolesarsko stezo Konice Tepanje, to je urejeno, imamo tudi kolesarsko stezo Konice Loče, ki sicer je v makadamski izvedbi. Planira se pa še iz Loč do Zbelovega, torej na stari trasi železnice. V Zbelovem pa potem priključitev na te državni cesti, ki bo šla torej iz Šentjurja do Poljčan in potem naprej. Torej, to še moramo narediti. Je pa tudi izdelavi projekt, državni projekt kolesarske steze, ki bi na nek način povezali potem in Vitanje, Zreče in Konice. Ne. Torej, to še naredimo. To je to. Tudi v Konicah, ne, so se mi zdi občani zelo dobro sprejeli ta sistem javne izposoje koles, kolesce. Lani, kolikor sem bral, ste imeli kar rekordno število novih registracij, pa tudi izposoj. Ja, vse ravno o tem govorim. Ne. Torej, morali bomo tudi to uporabljati. Mi imamo tudi neko ambicijo to še povečati, razširiti. Ne. Se bomo sedaj vsedli skupaj z tem, da damo še več teh koles. Da mogoče damo to tudi v Tepanju, mogoče tudi v Žičah, Ločah, ne vem, da se ta mobilnost na nek način pospeši. In ja, vidim, da je kar veliko prostorov za kolesa praznih, torej pomeni, da se uporabi. Za tiste kolesarje, ki si pa želijo malo več adrenalina, ne, ste pa lani uredili tudi to downhill progo z Koniške gore. Kakšni so odzivi? Zdaj po enem letu že lahko malo ocenjujete, ne? Ja, odzivi so dobri. Torej, to je zelo obiskano. Mi smo kar dve leti rabili, da smo prišli do tega. Torej, da smo dobili vsa soglasja, vsa dovoljenja in sedaj je to proga, ki ima vsa ta dovoljenja. Imamo, ne? Imamo tudi upravljavca in vidim, da je kar precej mladih kolesarjev, ki to pridoma izkoriščajo. Pred dvema letoma smo pa tudi naredili pump track v Konicah, torej pri športni dvorani. Tako da, ja, Konice postavimo kolesarsko mesto. Tudi imamo kolesarsko društvo Rogla, ki je zelo aktivno, torej ja, veliko kolesarjev Konice. Verjetno k temu prispevajo tudi odlični slovenski kolesarji. Ne? Zdaj pred kratkim je tekla tudi dirka po Sloveniji, tudi skozi Konice. Ja, šla je skozi Konice, pa tudi skozi Kartuzijo. Ne? Torej, mi smo to tudi malo reklamno izkoristili. Malo smo sicer morali plačati, ampak dobro, brez tega ne gre. Ne? Torej, Žička Kartuzija z obnovo te cerkve postaja kar magnet, ne, za obiskovalce vedno večjih je in želimo tega še več, seveda, če hočeš pa to doseči, pa moraš nekaj vložiti tudi v reklamo. Preden zaključiva ta prvi del najinega pogovora, morda še ena aktualna tema, ne, bazen v Slovenskih Konicah je zdaj že odprt, že vabi ljubitelje plavanja, tiste, ki se želijo malo osvežiti v teh res vročih dneh. V občini imate sicer dva bazena, ne, poleg tega Koniškega, še enega in sicer v Zbelovem. Tako je, ne poznam občine naše velikosti, ne, da bi imeli dva bazena, torej sploh enega olimpijskega, in pa je z Belo, malo manjše, ampak zelo tudi obiskan. Lejte,
Otroci in družine morajo nekam iti poleti. Jaz sem včeraj šel malo plavati, je bilo prav prijetno, veliko otrok in to je lepo, ko prideš na bazen in vidiš ta živžav. Tako da ja, so pa stroški vzdrževanja teh dveh bazenov, ki odpadejo na občino, kar veliki, ne? Torej mi damo za to zagotovo skoraj 100 tisoč evrov na leto. Ampak tega denarja mi ni žal, nasprotno, vesel sem, da lahko občanke in občane to koristijo. Tako bomo nadaljevali. Letos na OS imamo to, da smo tudi kupili za invalide, bom rekel, stol, torej da lahko tudi invalidi uporabljajo konjiški bazen. Tako da ja, trudimo se. Bazen v Konjicah je pravzaprav, lahko rečemo, kar praktično nov. Verjetno kakšnih večjih naložb ali posodobitev ne načrtujete? Ali pač? Ne, da je skoraj nov. On je celoti nov. Stari je bil celoti porušen in ta je čisto na novo zgrajen. Vsa infrastruktura je na novo narejena. To je nov bazen. To je nov bazen. Torej, to je bila saga, ta bazen zapret, v enem trenutku se pač potem to tako odločilo, mi smo to naredili razmeroma zelo z malim denarjem, torej smo še pravi čas te stvari naredili. Sedaj, ko gledam, ko poslušam, s kakim denarji se pogovarjajo za podobne stvari, ne, je to bilo nedosegljivo. Sedaj je to začeto in je bilo nedosegljivo. Skratka, dobro, da ste ga naredili, takrat je bilo to še mogoče. Dobro smo ga naredili in to je povabljeni, prite enkrat, bote videli, je prav prijetno. No, velja, dogovorjeno. Še bova nadaljevala z najinim pogovorom, zdaj je čas za naše oglaševalce. Takoj se vrneva, ostanite v najini družbi. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem. Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. MeTeam predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikaciji tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje MeTeam resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja MeTeam delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja MeTeama in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Dobrodošli nazaj, vodaj vi sprašujete, župan odgovarja. Gospod Darko Ratajc, župan občine Slovenske Konjice, je še vedno v moji družbi. Gospod župan, če se morda malo zdaj posvetiva cestni infrastrukturi, kako poteka gradnja obvoznice Slovenske Konjice v Plotnica? Ja, gradnja se dejansko zaključuje, torej mislim zaključuje, čez približno 2 mesece ocenjujem, da bo to gotovo. Začeli so asfaltirati. Potem še bo pač vse ostalo narediti, ampak verjamem, da bo nekje 2-3 mesece to gotovo, rok je do konca leta. To je kar velika investicija, to je 600 metrov urejene ceste z vsemi komunalnimi ureditvami, z
pločnikom, javno razsvetljavo, kolesarsko stezo. Bo kar pomembna zakonica, ker bo razbremenila en del prometa skozi mesto tam. Tako da ja, to je sicer projekt direkcije, ne. Je pa kar en velik del sredstev izhaja iz te kohezije, ki je bila takrat na nek način namenjena zakonice in smo se takrat dogovorili, da bo te od tega denarja šel za to uvoznico. Mi smo na cestah naredili kar veliko, torej če gledamo na državni cesta, dve krožišči smo naredili, to konica pri Hofarju, v Tepanju, obnovili smo cesto v bistvu skozi Dražjo vas, mimo Žička Kartuzije, govorim to o državni zadeve, ne o državni projekti. Obnovili smo pa tudi množico, resnično množico lokalnih cest, torej občinskih in pa javnih poti. Ampak, vete, malo moram povedati, ne, občina Konjica ima približno 290 km cest, ki jih mora urejati, ki jih mora obnavljati. To so kar velike številke, ne. Veliko denarja namenjamo tudi za vzdrževanje letega. Je pa tako, ne, torej sedaj, ko smo delali sekundarno kanalizacijo, ne, veliko teh posegov je v ceste, je treba zadnje seveda tudi celovite ceste urediti. Tudi mestne medre oziroma mesto smo veliko naredili. Mi imamo sprejet program urejanja, ne, torej po nekaj prioriteta in tega se pač v okviru zmožnosti držimo oziroma tudi realiziramo. Je pa vedno to nikoli končana zgodba. Ne. In tudi sedaj težko je reči, zdaj, katera cesta mogoče je bolj potrebna, katera manj. Velikrat je pa problem, veste, ne samo denar, lastniška ureditev teh tras, ne, torej mi imamo kar veliko neurejenih stvari iz preteklosti, ko moramo odmerjati ceste, ko moramo odkupovati, ko se moramo pogajati z lastniki, ne, in to kar zahteva čas. Ampak, bom rekel, na cesta smo naredili v prejšnjem mandatu in tudi v tem mandatu bomo na cesta zelo veliko, pa ne samo ceste, tudi mostovi, tudi sanacija plazov, torej, da, veliko je tega. Eden zadnjih projektov, ki ste se ga zdaj lotili na cestni infrastrukturi, je tudi rekonstrukcija ceste Vešenik-Gabrovnik-Sveta Barbara. Ta odsek je dolg nekje okoli 700 metrov. Dela tam so se zdaj že začela? Tam so se začela. To bo čez kak mesec, mesec pa bo to gotovo. Sedaj imamo Kraber, bomo delali tudi približno kilometr ceste, potem Loče, podob. Torej, ja, to je veliko ceste. Kot sem pa povedal, ne, težko je vse to za temi sredstvi, ki imamo občine na razpolago, to zagotavljati. Je pa tudi dejstvo, ne, da so cene gradbenih storitev sedaj po tej koroni in tej energetski krizi, ko je dejansko podivjale. Ne. Torej, to je porast velik in naredimo, koliko pač lahko. Prej ste omenili tudi sanacije plazov, se je ob teh zadnjih neurjih, ki smo jim bili priča v minulih dneh ali pa tednih, sprožil še kakšen nov? Mislim, da en, dva manjša, ne, nič resnega, ampak dobro, vete, v občini imamo registriranih, evidentiranih, mislim, da 29 plazov. Mi smo v letošnjem letu poleg vsega tega iz rezervnega sklada dodatno namenili 200 000 evrov za njihovo sanacijo. Torej, to pa gremo tudi po nekem vrstnem redu. Torej, če moramo cesto, imamo plan urediti, je treba prvo to pripraviti, prvo sanacija. Plazov in sanacija plazov, varianti mi, da včasih dražja, kot bom rekel, sama cesta, da narediš. Ne? To so zahtevni gradbeni posegi in so tudi dragi. Tako da ja, ampak zdaj, ko so bila neurja v Konjicah, dejansko nismo imeli nobenih težav. Pri teh plazovih pa verjetno dobite tudi nekaj državnih sredstev. Ne? Ma, ni denarja nobenega. Nobeni sredstvo ni. Real pa je nekaj minimalnega, ni tega denarja, sistemskega ni. Občine moramo to reševati same.
Eno od, lahko rečeva, kar pomembnih središč v vaši občini je zagotovo Tepanje, ne? Tam je tudi avtocestni priključek, omenili ste prej že izgradnjo tega novega velikega krožišča. Tam urejate ali pa tam raste tudi obrtna cona, ki je verjetno zelo zanimiva, ne? Zlasti zaradi bližine avtoceste. Ja, to je obrtna cona 9 hektarov, torej to so lastniki, so podjetniki iz kliniškega okolja in ta teden verjamem, da bomo podpisali pogodbo o komunalni ureditvi tega, torej to bojo zgradili sami lastniki, občina ima v tem coni samo zemljišče za cesto in ko bojo to zgradili, to infrastrukturo, jo bojo predali pač občini upravljanje. Torej smo pred tem, to je zadeva, ki se kar nekaj časa že vleče, ampak to so postopki, ki trajajo. Prvič, da se lastniki med samo dogovorijo, kaj želijo, da se naredi projektna dokumentacija in potem, da pride sedaj do realizacije. Torej, Tepanje bo čez 5 let verjetno nekako drugače, kot je sedaj, drugače bo izgledalo. Kot smo omenili že prej, gradi se približno 70 stanovanj bo zgrajenih, ta cona bo na novo. Ampak Tepanje je eno tako dinamično okolje, zelo urejeno in mislim, da ne bo težavno. Kar se gospodarstva tiče, kaj še recimo pričakujete ali pa kaj si še želite v vaši občini? Spomnim se, pred leti ste dejali, da bi bil kakšen hotel potreben. Kaj je še tisto, kar manjka recimo na tem gospodarskem področju? Glejte, Konjice so izjemno gospodarsko močna občina. Torej, mi imamo 406 podjetij registriranih v občini. Sem gledal sedaj podatke AJPES-a za preteklo leto, torej dodana vrednost v Konjicah v gospodarstvu se povečuje, plače se povečujejo. Sedaj trenutno se gradijo 2 pomembne fabrike, ne, torej Isokon, Konus, Baumiller je sedaj zaključil investicijo Kostroj. Izjemno močna gospodarska občina smo, ne samo sedaj, tudi v preteklosti smo bili. In to je pač dobro, seveda po drugi strani je pa problem druge, torej mi prostorsko smo omejeni, občina nima nekih zemljišč, če gledamo, kako je v bistvu občina, ne, torej hribi, potem pa dolina, ne, mi tega prostora nimamo, tudi nimamo degradiranih območij. Drug problem pa je pomankanje delovne sile, torej vsi podjetniki, bom rekel, govorijo, da primanjkuje ljudi, seveda. Zakaj? Ker ne, Konjice so pač en del, ampak mi imamo zadnji zreče, v New York, ne vem, kaj se valja, potem imamo tu Bistrice, to je to en bazen, vsičko zelo močen, ki se dejansko napaja, bom rekel, kadrovsko iz tega okolja in to je težava. Zdaj, kaj se pa tiče hotela, ne, torej jaz sem pač deležen nekih podbud, želja, ne, da bi naj občina to kupila pa uredila, a veste, nikjer nisem zasledil, da bi občina še mogla iti hotelirstvo. Torej, to je tudi projekt, ki je finančno zelo zahteven. Gospodarstvo je dejavnost, ki se, s katero se naj ukvarjajo podjetniki. Torej, če bo nekdo nekoč videl, da je hotel Konjica rentabilen, da bo in da bo šlo to skozi, bo pač to naredil. Občina tega ne more. Prvič nakupiti, urediti, potem upravljati se, to ne gre skozi. Imamo pa v Konjica razpršeni hotel, tam je 25 postelj, s katerimi je upravljala TIC, ne? In to je nekje normalno funkcionira. Hotel pa, ki je, ne, v Konjica, je žalostno stanje, se strinjam, ni nam ponos, ne? Ampak vedno se moramo tudi vprašati, zakaj je temu tako? Ne, zakaj je hotel takšen, kot je? Kdo je temu pripomogel? Ne? In, dobro. Tako da jaz si želim, vem, da neki pogovori potekajo, jaz si želim, da nekdo to kupi, da to uredi. Je pa to, vidite, izjemno finančno in tudi organizacijsko zahtevna zadeva. Poglejte, koliko hotelov imamo v okolici, pa tudi po celi Sloveniji, ki ne funkcionirajo, ne, pa v bolj turističnih okoljih, kot so na nekaj. Kjer je znova problem s kadrom, ne, v teh pa časih? Seveda, pa kadri, pa vse ostalo, vse to ni tako enostavno, kot nekateri mislim, da je. Jaz sem diplomiral, veste, na turizmu, pa nekaj o tem vem, ne.
še eno področje kulturne dediščine Skočeva. Žičko Kartuzijo ste prej že omenili, ko sva govorila o dirki po Sloveniji. Kako je zdaj z obnovo? Nazadnje je bila obnovljena ta cerkev pa streha. Skratka, kaj še čaka Žičko Kartuzijo? Ja, že leto zdaj bomo šli razpis, torej, da moramo zadaj, bom rekel, obnoviti, sanirati torej, ta križni hodnik oziroma ta kamnite zadeve, zidove za cerkvijo. Dobili smo tudi del denarja iz Ministrstva za kulturo, 150 000 evrov. Torej, to se bo dogajalo v Kartuzi, drugače pa v Kartuzi Zavod za kulturo Konjiški išče tudi vsebine, ki bo sedaj na nek način tudi prezentirane, bom rekel, v tem okolju, torej, ker sedaj lahko v cerkvi marsikaj se dogaja. Drugače pa, glede, ohranjene kulturne dediščine, mi posvečamo veliko pozornost. Sedaj delamo projekt obnove dvorca Trebnik, ne, torej dveh etaž, ker zgornjo smo že namenili za potrebe glasbene šole. V te dveh etaže bi pa radi naredili en tak kulturno-umetniški center Konjici in okolice, ne, kjer bi se pač društva, ne vem kaj, posamezniki, ustvarjalci srečevali, imeli tam tudi prostore. Projekte bomo sedaj naredili do konca leta, potem pa čakamo na razpišče, kak bo, ne, torej obljubljeno je, da bo za kulturno dediščino, za to osnovno, bom rekel, kulturno dediščino, ki jo moramo ohranjati, namenjenih iz državnega proračuna precej denarja. Tu, ko govoriva zdaj o tem dvorcu Trebnik, tu je potrebna tudi energetska sanacija, ne? Ma ja, seveda, torej, treba bo zamenjati topne, pa te stvari, drugače pa takega objekta ti energetsko ne moreš sanirati, vse to ne moreš gledati za stiroporja lepiti pa te stvari. Treba je pač ga urediti toliko kot je, primerno inštalacije. In, ampak, veste, ko se bomo takle obrnili, tole bo hitro milijon, ne? Torej, to so zahtevna finančna sredstva potrebna, ampak dobro. A veste, zgodba v občinah ni nikoli končana danes na jutri. Ti pač v nekem času, ko si pač na neke funkcije nekaj vidiš, nekaj pripravljaš. Zdaj, a boš lahko realiziral mandato vredo, mogoče pa bo nekdo drug. Treba je, da daš neko usmeritev, kar vidiš, da je potrebno in vse to je vedno tako. Tudi jaz, ko sem prevzel to funkcijo pred 4 leti pa pol, sem neke stvari tudi, bom rekel, podedoval. In sedaj tudi pač bomo šli tako naprej. Tudi na področju športa je temu tako ali pa kakorkoli. Žička Kartuzija, o kateri smo prej govorila, je tudi prizorišče številnih dogodkov, tudi letos poleti, ne, se bodo tam odvijali. Ja, torej zdaj nedeljo že bilo prvo, ne, ali drugo, Klapa Šupit, odlični so bili, veliko obiskovalcev tudi drugot je bilo. Ja, torej to je že tradicionalno, mislim, da že 20 let to traja. Zavod za kulturo oziroma Center za kulturne prireditve to zelo skrbno in kvalitetno tudi vodi. Seveda v tem poletnem času tudi v mestu Konjici so marsikaj dogajalo, poletnice na trgu. Ne. Včeraj smo imeli nastop godbena pihala, imamo čudovito godbo na pihalu, zagotovo eno boljše v državi. Ne. Mladi igrajo fino. En projekt, v katerega ste se kot občina vključili pravzaprav med prvimi, je projekt Prostofer. Mislim, da že okoli 6 let sodeluje tudi občina Slovenske Konjice v tem projektu. Zdaj ste za ta projekt namenili že drugo vozilo, ne? Ja, mi smo zamenjali vozilo, ne, prej stare je bilo električno dotrajano in tudi ni imelo več dosega, torej ni bilo smisla to, bom rekel, urediti ali pa novo baterijo kupiti, zato smo namenili novo vozilo. Ja, vidite, to je ena dejavnost, ki jo zelo spoštujem in ocenim vse tiste, ki se temu na nek način pridružujejo. Eta občina Konjica je vse, torej starejšim prijazna občina, mladim prijazna občina, ne, torej invalidom prijazna občina, torej vse te... Vi ste obnovili tudi vse te certifikate, vse te certifikate, ne? Redno obnavljamo in tudi se trudimo, da to dosegamo. Poglejte, vse konec koncev,
ta empatija, ki jo imamo Konjičani do tistih, ki so pomoči potrebni, se kaže tudi v tem, da imamo sedaj v Konjicah, imamo VDC, imamo, bom rekel, šolo s posebnimi potrebami, imamo, sedaj odpiramo bivalno enoto za hendikepirane, torej VDC Šentjur. Imamo Lampretino dom, ki je bil prvi v državi, ne, pred stoletji, bom rekel, ne, torej ta čud za sočloveka in ta empatija v Konjičanih je in treba je seveda se truditi, da to tako tudi ostane. Imamo množico tudi društvo prostovoljcev, ki, bom rekel, pomagajo tistim, ki so pomoči potrebni in sedaj jim tudi mogoče v tem priložnosti eno zahvalo izrekam. Mm-hmm. Sicer pa tudi na področju športa se kar precej dogaja. Ena od takšnih naložb, ki vas zdaj čaka, je zagotovo gradnja prizidka k telovadnici pri osnovni šoli ob Dravini. Ne, to je prizidek gor pod goro, torej gor je to prizidek. Mi imamo športno dvorano, ki je, ne, ampak potrebe so večje, kot ta prostor nudi. Torej, če hočemo šport razvijati, pa ne samo ta šport popoldanski, ampak mi imamo tam šole, imamo tam gimnazijo, imamo tam vrtec, ki to uporablja, imamo ta šolo s posebnimi potrebami. Torej, za samo za ta, bom rekel, izobraževalni del telesne vzgoje rabimo več prostora. Sedaj gre konca projekt, priprava projekta, ta už 500 kvadratov, približno bo to vse skupaj. Zopet govorim takole. Če bomo uspešni na kakem razpisu, če bo to, ne, potem bomo to naredili. Taka investicija je približno 4 milijone evrov, občina tega denarja sama nima. Ne, rabimo, ampak vsega ne moramo in zato pravim, če druga ne, imamo zadevo pripravljeno. Bo lahko nekdo, ki bo prišel za mano, to realiziral takrat, ko bo priložnost. Nikoli se pa ne sme narediti tako, kot se je zgodilo pri bazenu Konice, ko smo ga gradili, ko nismo dobili evra od, rekel, nikogar, ne, pa nekaj drobiža tam od Fundacije za šport, vse smo mogli sami narediti. In ti, ko sprejemaš nekaj odločitev, moraš vedeti približno, ali lahko realiziraš, da lahko realiziraš, pripravljene pa stvari moraš imeti, lastništvo, projektno in tako dalje. Potem pa čakaš na priložnost in takrat narediš. In mi večino projektov na področju športa ali pa skoraj vse, pa kulture, delamo na ta način. Ko dobimo neka sofinanciranje, potem se to odločimo in naredimo. Je pa res, da moraš to proračuno pač predvideti. Če pa do te realizacije ne pride, pač premakneš za naslednje leto. Nekaj dela vas bo čakalo tudi na Konjiškem štadionu. Ja, res je. Zdaj nogometno društvo Dravinja se je uvrstilo v drugo ligo. Ne? To je kar napredek in tudi zaradi tega bo potrebno nekaj stvari spremeniti. Ma dobro, vse mi smo, veste, v štadion veliko naredili. Mi smo naredili pomožno igrišče, prej moj predhodnik je to naredil, tako da pogoji za, kar se tiče vadbe in, bom rekel, štadiona, to ni treba nič. Je pa treba neke manjše stvari narediti, kar robe. Sedaj ravno to pripravljajo. Ta teden smo se sestali in videli, kaj je treba narediti. Nekaj, nič kaj posebnega. Da bo. Bo pa verjetno potreba klubu nekoliko pomagati v drugi ligi, tudi finančno. To se bomo pogovorili. Zakaj? Poglejte, nogometni klub, torej tedensko tam trenira 200 otrok. Torej, to je nekaj najlepšega, ko greš tja in vidiš, to bom rekel, polna igrišča, ne, mladi se podijo za žogo. Je pa tak, da mladi imajo vzor tudi v članski ekipi, torej morajo imeti motiv, ne, in zato je treba to spodbujati. In druga liga, nogometo, je za Konjice, mislim, da potrebna, to si Konjice zaslužijo. In treba je narediti vse, da ne samo, da so prišli po drugo ligo, da to tudi ostane. Tudi letos se v Konjicah obeta Konjiški maraton, septembra mislim, da je, ne? Ja. Konjiški maraton je, mislim, da zadnjo nedeljo v septembru. To je velika prireditev, 1500 tekačev pride, ne, je velik športni dogodek. Imamo pa športni dogodkov, bom rekel, ko pride nekaj 100 ali pa 1000 tekmovalcev, tudi več. Imamo velike karate turnirje v Konjicah, ko pride tudi 700, 800 tekmovalcev, ne.
Torej, ja, Koniški maraton je pač, to je projekt, komercialni projekt, ne, ga podpiramo občino, torej letošnjem letu bomo na predlog nekaj svetnikov, svetniških skupin namenili pomembno več denarja, ko smo ga v preteklosti, pričakujemo, da bo tudi neko, nek učinek iz tega. Sicer prej ste že omenili, ne, da v vaši občini delujejo različne društva, organizacije. Tem ste v letošnjem proračunu za sofinanciranje programov in projektov na različnih področjih namenili 350 tisoč evrov. Kakšen je bil odziv na te razpise? Vete, mi imamo v občini, mislim, da je zdaj po zadnjih podatkih približno 110 društev, takšni ali drugačni, kulturni, športni, gasilski, ne vem kaj, humanitarni. In pač mi te razpise damo, namenjamo vsako leto nekoliko več denarja. Ne. Odziv je pa dober, torej pač nekateri se pojavljajo novi, ne, nekateri ne, stari. Vsako leto želi pokazati več, ne, pričakuje tudi več denarja, ampak se pravi, nekaj denarja imamo. Je pa poleg tega, veste, še tudi prihajajo še za druge stvari, ki tudi potem občina še pomaga, če le lahko. Tako da ja, sem pa zelo vesel, da imamo toliko društvo. Veste, v današnjih časih je malo ljudi, ki so pripravljeni še veliko storiti korak ali zastojen ali v dobro nekega sočloveka. In mi imamo teh prostovoljcev in teh aktivnih ljudi v klubu veliko. Poglejte, vse je nogometno društvo, vse to morajo biti ljudje, ki to vodijo, to je vse brezplačno ali pa ne vem kaj, ne. Ali pa gasilci, ali pa ne vem, ali pa Rdeči križ. Torej, ta podpora in ta empatija ljudi do tega je treba spodbujati, je treba pohvaliti, je treba nagraditi z besedami, vse z denarjem tega ne moreš in omogočiti vsem, da lahko nekje normalno funkcionirajo. Občinski proračun ima približno na odhodkovni strani 230 postavk, ne, in župan se mora do vsake na nek način opredeliti, ne, med njimi so tudi ta društva. Ne, tudi tu je treba najti denar, je pa vedno težje. Sicer ste v zadnjih letih, mislim, da dveh, mogoče treh letih izvali tudi ta participativni proračun, zdaj so vsi projekti tega že pod streho, ne? Res je, mi smo participativni proračun izvajali tri leta, vsako leto smo namenili približno 100 tisoč evrov. Tudi zdaj v nadaljevanje bo temu tako, mi bomo participativni proračun imeli, ampak zdaj letošnje leto bomo šli v razpis oziroma, da bomo te pogoje formulirali. Potem pa bomo šli v tako kot sedaj, pa v prejšnjem mandatu triletno obdobje, ker se včasih se kaj zalomi pa kaj narediš prej, ampak tako bomo šli v to. Je to dobra stvar, veste, veliko stvari se naredi v nekem okolju, ki se drugače ne bi. Torej, te ideje, spodbude krajano ali pa kogarkoli so dobrodošle. In ja, to je dobra praksa in priporočam še tudi ostalim županom, ki tega še nimajo, naj se tega lotijo. Morda ob koncu najinega pogovora, da nekako zaokroživa vse, kar sva danes povedala, še kakšna vaša misel občankam in občanom občine Slovenske Konjice, glede na to, da občina praznuje občinski praznik, vam tudi za to namenimo nekaj časa. Vete, karkoli Konjica počnemo. Počnemo zato, da bi bilo ljudem bolje. Mene ne zanimajo, ne vem, neki ekstremni presežki ali pa kaj, ampak življenje Konjičanom in Konjičankam je treba narediti boljše, bolj udobno. Konjica živijo poleg nas, ki smo tukaj rojeni, tudi državljani drugih držav, ki so tukaj našli stalni dom ali pa začasni dom. In rekel bi to, ne, da tudi so dobrodošli med nami, ne, in pa da želim, da je ta naš praznik tudi njihov praznik. Drugače pa kaj naj želim, torej, ko smo mislili, da je epidemija
se je zvenela, da bomo začeli normalno živeti, ne, je prišla sedaj tole vojna blizu nas. Moja želja je, da se ta morija in ta nesmiselna vojna čim prej konča, da se je konča trpljenje ljudi. Konično pa želim, da bi bili ob leto osorej zadovoljni, veseli, ponosni, da bi imeli radi svojo skupnost, občino, ker pravi, mi so občina širši dan vseh nas. Imejmo radi, spoštujmo jo in naredimo vse, da nam bo v tem okolju lepo. Gospod Darko Rataj, župan občine Slovenske Konjice, najlepša hvala za tale nocojšnji pogovor in seveda tudi z naše strani čestitke ob občinskem prazniku. Hvala lepa. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, prijeten preostanek večera, bodite z nami znova prihodnjič, do takrat pa vse lepo in nasvidenje.